आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ। आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ। आवारा हूँ। Ko je tako malo bolj hladnoši, ko niso bile še temperature toliko visoke. Mir je bil, papige so okrog letale, tako nek tak spokoj je vladal tukaj. Moram reči, da je bil samogled Taj Mahala res fantastičen. No? नहीं संसार नहीं मुझसे, किसी को प्यार नहीं मुझसे, किसी को प्यार नहीं। Prstana na roko in gledati morate tele pike na čelu. Če ima ženska rdečo piko, pomeni, da je poročena. Če ima ženska kakšno drugo piko, pomeni, da je mogoče še vedno na voljo. Potem ob poroki dobi verižico, tako posebno verižico okoli vratu, ki ima tukaj na koncu nek medaljonček in tole verižico ima gor skozi. Ob porodu, ob kopanju, ob umivanju, se pravi, vse življenje nosi to verižico, poročni prstan pa dobi na nogo. Če pa res, tukaj je ogromno barv, ogromno bižuterije, ogromno je tudi otrok. In prav zanimiva stvar je ena, da v Indiji še vedno velja, da poroko plača oče, se pravi hčerke, ne? In če oče nima dovolj denarja, da bi lahko plačal poroko, se tudi še vedno žal dogaja. दुनिया मैं तेरे तीर का या तकदीर का मारा हूँ। आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ।